Ulice pokraj Zulja je pometala hišo in našla med smetmi krajcar. O, krajcar, z njim si bom kupila piskrček. Zanj si je kupila piskrček. Zlezla je van, legla in zaspala. Zunaj pa je bil hud mraz in padla je slana. Mojco pokraj Culjo je zbudilo močno trkanje na vrata njene hišice. Kdo je zunaj? Če kaj znaš, ti odprem, drugače ne. Mojca pokraj Culja, jaz sem medved. Razkuževalec sem. Ker nekaj znaš, le pridi k nam. Mojca je medvedu odprla vrata. Mojca je znova zaslišala trkanje in tanjanje. Kdo je zunaj? Mojca pokraj Culje, zunaj pa je slana, jaz pa zmrzujem. Prosim, spusti me noter. Če kaj znaš, ti odprem, drugače ne. Sem izjemen merilec vročine. Bil je srnjak. Mojca pokraj Culja je tudi tega vzela pod streho, ko je zvedela, da je izučen merilec vročine. Kdo je zunaj? Jaz sem lisica, sem farmacevtka, izdelujem zdravila. Mojca pokraj Culja je spustila lisico v piskrček. Legli sta in takoj zaspali. Še preden sta se v spanju prvič obrnili, je že zopet trkalo na vrata. Ko je Mojca vprašala, kdo spet trka, je zajavkalo. Mojca pokraj Culja, spusti me k sebi, jaz sem zajec. Sem zdravnik. Na to je tudi zajček dobil svoj kotiček pod piskrčkom. Mojca pokraj Culja je že bila huda, ko je zopet nekdo trkal in stokal. Joj, danes pa res ta noč ne bo miru. Lepo te prosim, spusti me k sebi. Zunaj je mraz in piha burja. Jaz sem volk in sem varnostnik. Le pridi k nam. Mojca pokraj Culja je odprla vrata in spustila volka v piskrček. Nato so vsi sladko zaspali. Mojca pokraj Culja je zjutraj odposlala vse goste na delo. Skuhali so si večerjo in legli počivot. Ponoči je lisica zastokala. Kako me boli trebuh. Lisica je vstala in odšla v kuhinjo. Komaj so vsi zaspali, je lisica že spet stokala in stokala tako dolgo, da je Mojca spet rekla, naj si skuha kamilic. Lisica si je tako trikrat šla narediti čaj. Pa ni nič prav bolelo po trebuhu, tudi kamilici ni kuhala. Pravzaprav je v hrano dala virus. Zjutraj je lisica pobegnila v gozd. Ko so se vsi zbudili, so ugotovili, da se slabo počutijo. Joj, kako smo vsi zboleli. Joj, kako me boli. Pojdem v kuhinjo in skuham kamilice. Kmalo so vsi ozdraveli. Zajec je vprašal, kje je lisica. Kje je lisica? Šla je v gozd. Gremo za njo! Potem so jo odšli iskati v gozd. Našli so jo na robu gozda. Imela je vročino in je počivala. Zbolela sem in zaspala pri drevesu. Prosim, pomagajte mi, da ozdravim. Odnesli so jo v piskrček. Ko se je pozdravila, se je zahvalila in jim povedala, da jim je zastrupila hrano. Oni so ji pa oprostili. Konec.
kaj je z vami? Meter in pol razdalje in masko gor. Jaz delim maske.